Lep pozdrav iz Strasburga, kjer poteka marčevsko zasedanje Evropskega parlamenta. Zelo pomembna tema je zagotovo razvojna strategija Evropske unije do leta 2020. Ampak o tem sem več povedala že pretekli teden, zato bom ta teden izpostavila drugo temo, ki pa je prav tako pomembna. To je razvoj investicij in inovacij v razvoj nizkoogljičnih virov energije. Ena od smeri, ki si jo je Evropa že zastavila, je razvoj nizkoogljične družbe. Do leta 2020 bi radi zmanjšali izpuste toplogrednih plinov vsaj za 20%, če bo ostali svet šel po tej poti, pa vsaj za 30%. To pa terja ogromno investicij, ne samo privatnega, ampak tudi javnega sektorja in potencialni investitorji seveda potrebujejo stabilnost. Evropski proračun pa zaenkrat tega ne omogoča, kajti zaenkrat imamo definirano finančno perspektivo do leta 2013. Že sedaj pa je jasno, da morajo na tem področju, če želimo biti uspešno, delovati tako imenovane evropske industrijske iniciative, recimo z področja izkoriščanja vetrne energije, sončne energije, zajemanja in shranjevanja ogljika, pa razvoj električnega omrežja, bioenergija, jedrske elektrarne in gorivne celice. Vse te inicijative potrebujejo večmilijardne investicije, večmilijardna vlaganja, ki bodo trajala nekako, ocena je, 10 let. Zaradi tega si Evropski parlament želi o tem razpravljati z Evropsko komisijo, ponujamo pa tudi v svoji resoluciji nekaj rešitev. Tako v resoluciji vzpostavljamo recimo 7. okvirni program, pa program za vzpodbujanje inovacij v podjetništvu, potem novo ustanovljeni Evropski tehnološki inštitut, pa tudi razvoj temeljnih raziskav v Evropski uniji. Vse to so področja, ki so možni so investitorji. Opozarjamo, da bo potrebno vlaganja povečati vsaj na dodatno 2 milijardi evrov letno. No, ta dodaten denar pa vidimo med drugim tudi v shemi trgovanja z ogljikom po letu 2013. In pravimo, da bi ta sredstva morala biti namenjena za delo na področju podnebnih sprememb, torej tako za prilagajanje na podnebne spremembe, kot tudi za zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov. Poleg tega nalagamo Evropski komisiji, da naj z Evropsko investicijsko banko pripravi načrt možnih večjih investicij v to področje.